Guardam in dubio d'oscina, slavnost di sej senata Univerze v Ljubljani. Ob tej priložnosti še posebej pozdravljam prisotne. Nobelovega nagrajenca za fiziko in častnega doktorja Univerze v Ljubljani, profesora doktorja Frederika Duncana Michaela Poldena, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije Alojza Kovšca, predsednika Ustavnega sodišča Republike Slovenije doktorja Rajka Kneza, nekdanjega predsednika Republike Slovenije Milana Kučana, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti akademika doktorja Tadeja Varga, direktorja Nacionalne agencije Republike Slovenije za visoko šolstvo Francija Demšarja, župana mestne občine Ljubljana Zorana Jankovića, ljubljanskega nadškofa metropolita monsignora Stanislava Zoreta, direktorja Agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije dr. Jozefa Grkeša, direktorja Slovenske znanstvene fundacije dr. Edvarda Kobala, direktorja Inštituta Jožef Štefan dr. Jadrana Lenarčiča, direktorja Nacionalnega inštituta za biologijo dr. Matjaža Kumnarja, državnega sekretarja na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport dr. Jerneja Štromajerja, rektorje domačih in tujih univerz, vodjo predstavništva Evropske komisije v Republiki Slovenije dr. Zorana Stančiča ter druge ugledne goste. V izjemno veselje nam je, da skupaj z nami praznujete teden univerze, v katerem se vsako leto spominjamo začetkov njenega delovanja. Letos še posebej, kar ti prav danes Univerze v Ljubljani praznuje častitljivih 100 let. Pred natanko 100 leti, 3. decembra 1919, je v tej dvorani potekalo prvo predavanje v slovenskem jeziku, zato ta dan štejemo za rojstni dan najstarejše in največje univerze v Sloveniji. Začetnih 5 ustanovnih članic univerze se jih je razvilo kar 26. Dekani članic so danes z nami, oblečeni v posebno oblačilo s pokrivalom in pripadajočo verigo. To posebno oblačilo s verigo simbolno predstavlja časti in dolžnosti dekanov ter še posebej rektorja univerze. Univerza v Ljubljani je prvo rektorsko verigo prejela ob svoji desetletnici leta 1929. Imajo še danes, menjavali so se le njeni obeski. Rektorji univerze so jo nosili na vseh pomembnejših slovesnostih. Ob današnjem jubileju, 100. obletnici delovanja, bo Univerza v Ljubljani prejela novo rektorsko verigo, izdelano po prvotnih Plečnikovih načrtih. Nadomestila bo obstoječo in z njo vstopila v naslednjih 100 let. Več o izdelavi verige in njenem pomenu nam bo razkril direktor Muzeja in galerije mesta Ljubljane, gospod Blaž Pršin. Dobar dan, spoštovani rektor, prorektori, dekani, spoštovani gostje, dragi župan, mestne občine Ljubljana, dragi študenti. Danes je velik dan za Ljubljansko univerzo. Mineva 100 let od ustanovitve najpomembnejše slovenske univerze. Ob 10. obletnici ustanovitve Univerze v Ljubljani in je profesor in znameniti arhitekt Jožef Plečnik izdelal načrt za novo rektorsko verigo. Po pričevanju doktorja Milana Vidmarja, takratnega rektorja Univerze v Ljubljani, je tedanji župan dr. Vinko Puc izdelal rektorsko verigo leta 1929 predal na slovesnosti v njegove roke, vendar se je ta v času med drugo svetovno vojno žal izgubila. Zato se je sama po sebi ponujala in snovala jasna ideja, da je potrebno v tako pomembnem jubileju, ki smo mu priča danes, ponovno izdelati po originalnih Plečnikovih načrtih. Župan mestne občine Ljubljana Zoran Janković je z navdušenjem sprejel pobudo v izdelavi verige, ki jo danes predaja v ramo o častitljivem jubileju. Načrte hranimo v muzeju in galerijah mesta Ljubljane, v naši Plečnikovi hiši in je zato do izdelave sploh lahko prišlo. Izredno pomembno vlogo za izdelavo rektorske verige je prevzela oblikovalska ekipa. Arhitekta Matija Suhadolc in Stanko Kolbezen ter kipar Jure Smole. Izvedbena ekipa je na izjemno tempočutni način
realizirala to pomembno simbolno delo našega največjega arhitekta. S svojim pristopom je ohranila vso idejno in oblikovalsko sporočilnost, ki jo je Plečnik natančno razprl v svojih načrtih. Plečnik je le z njenim svojskim pristopom udejanil simbolni pomen nove univerze za slovensko bit in njen duhovni ter materialni razvoj. Mestna občina Ljubljana in njen župan Zoran Janković ter vsi njegovi sodelavci pa želijo veliko poudariti, kako pomembna je naša Ljubljanska univerza za razvoj mesta in celotne države, saj pooseblja hotenje napredka, avtonomije, neodvisnosti in stremljenje za nujno krepitev znanosti in umetnosti v naši družbi. Ko je Plečnik snoval načrt za rektorsko verigo, so bile ustanovne članice Filozofska, Medicinska, Pravna, Tehnička in Teološka fakulteta. Zato so tudi na veliki podobljeni reljefi z napisi Natura, zdravje, pravo, jezik, modrost in vera. V sredini verige je simbol univerze z napisom Alma Triglava, na hrbtni strani pa grb mestne občine Ljubljana. Jože Plečnik je svojim delom znova pokazal, kako je bil ne samo pomemben arhitekt, temveč tudi pomemben oblikovalec. Njegove svečane kelihe smo v letošnjem letu lahko občudovali v ikoničnih vatikanskih muzejih. Razstavo je videlo več kot 300 tisoč obiskovalcev. In ta rektorska veriga zasleduje podobno oblikovalsko srž, udejanici simbolno govorico z nesmetano sporočilno in oblikovalsko spretnostjo. Plečnik se je poklonil naši univerzi in prav je, da ta spoštljiv in zavezujoč odnos podpore ohranimo in ga prenesemo na bodoče rodove študentov in vseh tistih, ki so odgovorni, da bo Univerza v Ljubljani ostala sinonim upanja za prihodnost. Hvala lepa. Gospod Pršin, najlepša hvala. Novo rektorsko verigo Univerze v Ljubljani podarja mesto Ljubljana, ki že 20 let nosi tudi naziv Univerzitetno mesto. Rektorju univerze, profesorju doktorju Igorju Papiču, jo bo podelil župan mestne občine Ljubljana, Zoran Janković. Prosim za predajo verige. Ampak, če gledam, ne, tako je
danas pregleda to 100. obljetnico, time treba pohvaliti Novu Ljubljansku banko, ki je fontanu uredila v tej obljetnici, ki je že sveti in daje vodo nekaj časa. Današnja svečanost bo tudi znak, da se praznuje res lepi 100 let, jaz pa tebi rektor želim, da je dolgo nosiš, vsaj še 100 let. Sicer pa uživajte te proslavi, še enkrat čestitke za prvih 100 let, hvala vsem dekanom, hvala vsem profesorom, predvsem pa hvala tudi vsem študentkim študentom, ki se odločajo za študije na Ljubljanski univerzi. In tudi vesel sem, da slavimo letos 20. obletnico, kar sta tedanje rektor in tedanje župana podpisala pogodbo o tem, da nas prepoznavate kot domače mesto, mi pa vas kot najboljšo univerzo in da je Ljubljana poslala takrat uradno univerzitetno mesto. Še enkrat hvala za prijavnost in pa srečno Ljubljanska najboljša slovenska univerza. Župan, najlepša hvala. Zdaj pa besedo predajam rektorju Univerze v Ljubljani, dr. Spoštovani gostje, spoštovani župan. Rektorska veriga sem jo prijel, da predstavlja pomemben simbol povezanosti med mestom Ljubljana in slovensko srednjo univerzo. Številni mladi Slovenije in tujine, ki študirajo na Univerzi v Ljubljani, so se zdaj tudi pri nas odločili tudi zaradi izjemno lepega in prijaznega mesta, v katerem univerza uspešno deluje že celo stoletje. A ni bilo vedno lahko, prehodila je dolgo pot, na kateri se je nemalokrat borila za svoj obstoj. Svojo avtonomno državo pa je tudi manj naklonjenih časih ostala osredotočena na aktualne evropske in svetovne teme. Zato študij na Univerzi v Ljubljani pomeni tudi študij na eni najboljših univerz. Smo celovita univerza, nudimo študij na praktično vseh področjih, družboslovje, naravoslovje, humanistika, umetnost, tehnika, medicina, rekord. Letošnjem študijskem letu je na Univerzo v Ljubljani vpisanih skoraj 38.000 študentov. Naši raziskovalci in alumni so gonilna sila raziskav novih dognanj mednarodnih dosežkov, s katerimi si Slovenija utrjuje mednarodni ugled. Po številu raziskovalnih projektov smo na vrhu univerz in raziskovalnih organizacij iz novih držav članic Evropske unije. Smo edina slovenska univerza s pridobljenimi projekti Evropskega raziskovalnega sveta. Uspešno sodelujemo z gospodarstvom, študenti žanje uspehe na mednarodnem tekmovanju. Aktivno smo vključeni v mednarodna združenja, kot so UNIKA, LERU, C7, The Guild, Venice International University. Od leta 1999 sodelujemo v programu Erasmus, ki študentom omogoča upravljanje študijske izmenjave ali praktično usposabljanje na eni izmed številnih partnerskih univerz. Vodimo pomembno Evropsko univerzitetno zvezo Eutopija. Včeraj smo v Ljubljani izvedli prvo javno predstavitev tega triletnega razvojnega projekta, v katerem poleg Univerze v Ljubljani sodeluje še 5 tujih uglednih univerz. Univerza VUB iz Bruslja, Univerza v Göteborgu, Univerza Sergi Paris, Univerza Pompeu Fabra Barcelona in Univerza v Kolinu. Gre za ambiciozen in družbeno vključujoč projekt, ki bo študentom in zaposlenim nudil priložnosti za izmenjave, mednarodna gostovanja, skupne raziskovalne in ciljno usmerjene projekte, peljavo inovativnih pedagoških praks in še marsikaj. Sodelovanje, izmenjava, iskanje novih priložnosti bodo prav tako teme jutrišnjega rektorskega foruma, ki ga gostimo na univerzi. Gre za srečanje rektorjev univerz Jugovzhodne Evrope in Zahodnega Balkana. Odprtost ter mednarodna vpetost in prepoznavnost so ena glavnih vodil univerze v Ljubljani. Iz univerze, v kateri so mnogi sprva videli le majhno izobraževalno ustanovo s vprašljivo prihodnostjo, smo postali mednarodno prepoznavna inštitucija, ki je prerasla nacionalne okvire. Že več let se uvrščamo na najpomembnejše akademske lestvice. Smo med 3% najuglednejših univerz na svetu. Ta podatek dobi še večji pomen, če upoštevamo, da smo v družbi univerz, ki s proračunom dobijo tudi po 100-krat več finančnih sredstev na študenta ali profesorja, kot mi zagotavljamo vam, da niso 100-krat boljše oziroma uspešnejše univerze, kot je naša. Danes, na njen 100. rojstni dan, sem ponosen, da od samega začetka delovanja prispevamo na svetu države in družbe, znanjem.
Prepričan sem, da je znanje največji potencial Slovenije in prav po znanju in sposobnostih se lahko osamo najboljšim univerzam na svetu. Za napredek univerze v Ljubljani si vsi zaposleni študenti prizadevamo vsak dan. Veliko čast mi je, da lahko vodim čas od tako pomembnega jubileja in se veselim njene prihodnosti. Hvala. Razglasili bomo prva častna naziva. To sta naziva častni doktor in častni senator Univerze v Ljubljani. Naziv častni doktor podeljujemo za izjemne dosežke na področju znanosti in umetnosti. Rektor, prosim za razglasitev. Spoštovani zbor, na predlog Fakultete za arhitekturo Univerze v Ljubljani za častnega doktorja proglašamo profesorja Kenneta Briana Framptona za njegovo izjemno delo na področju znanosti in umetnosti arhitekture ter za njegov prispevek mednarodnemu ugledu Fakultete za arhitekturo in Univerze v Ljubljani. Prosim za obrazložitev. Profesor Kenneth Brian Frampton je redni profesor na Univerzi Kolumbija v New Yorku in trenutno eden najpomembnejših arhitekturnih teoretikov in zgodovinarjev moderne arhitekture na svetu. Je avtor več kot 100 člankov o moderni in sodobni arhitekturi, v kateri dokazuje, da je arhitektura dejavnost, ki gradi temelje za človeško življenje in kulturo. V skladu s tem, arhitektura opredeljuje kot svetotvorno dejavnost. Arhitektura gradi svet, primeren za človeka kot posebne vrste bitje, takšno, ki je zmožno misliti in delovati samostojno. Profesor Frampton je definiral in razvil vrsto arhitekturnih konceptov, s katerimi je produktivno vplival na mišljenje in prakticiranje arhitekture povsod po svetu, tudi v Sloveniji. Eden teh je arhitektura kritičnega regionalizma, ki označuje pristop k oblikovanju prostora, ki na način arhitekturne invencije upošteva lokalno kulturo in materialne značilnosti regije. Framptonovi verjetno najvplivnejši knjigi sta velika utemeljitvena študija arhitekture kot poetike gradnje z naslovom Studies in Tectonic Culture, The Poetics of Construction in 19th and 20th Century Architecture in pa temeljna zgodovina moderne arhitekture, Modern Architecture, A Critical History, ki je izšla že v 4 predelanih izdajah in bila prevedena v 12 jezikov. Svojim znanstveno-raziskovalnim delom je profesor Frampton bistveno vplival na razmišljanje o arhitekturi v Sloveniji, tako v projektantski praksi kot v okviru študijskih procesov. Njegova teorija tektonike, njegovo zauzemanje za arhitekturo, ki gradi iz lokalnega konteksta in soustvarja družbeno realnost, so temeljna izhodišča, ki oporne točke za razmišljanje, ki ga razvijajo v pedagoškem in raziskovalnem delu na Fakulteti za arhitekturo Univerze v Ljubljani. Profesor Frampton se danes današnjega dogodka žal ni uspel udeležiti, častno listino mu bomo slavnostno podelili ob drugi priložnosti. Aplavz, prosim. Naziv častni senator Univerze v Ljubljani podeljujemo za pomembne prispevke h krepitvi miru in humanih odnosov v svetu ali za zasluge pri razvoju Univerze v Ljubljani. Rektor, prosim za razglasitev. Spoštovani zbor, na predlog Teološke fakultete Univerze v Ljubljani za častnega senatorja proglašamo monsignorja dr. Ivana Jurkoviča za njegovo izjemno delo na področju človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter njegovo usmerjenost v skrb za svetovno pravičnost in spoštovanje človekovega dostojanstva. Prosim za obrazložitev. Dr. Ivan Jurkovič je končal študij teologije leta 1978 na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani in promoviral iz kanonskega prava leta 1988 v Rimu. V diplomatski službi Svetega sedeža je v državnem tajništvu spremljal razvoj krize na območju nekdanje Jugoslavije in si prizadeval za priznanje samostojnosti novih držav. O poznejšem razvoju dogodkov v Bosni in Hercegovini ter na Kosovu je prispeval, da Sveti sedež nanje ni gledal le z zgodovinskega vidika, ampak v luči nove odgovornosti za mir v Evropi. Najdlje je služoval v mestih vzhodne Evrope, v Moskvi, Minsku in Kijevu. Tu si je svojim čutom za celovito slovanskega sveta in dialog prizadeval za zbliževanje med krščanskimi cerkvami vzhoda in zahoda in za novo razumevanje Evrope kot celovite zgodovinsko-kulturne enote. Dr. Jurkovič je prispeval k srečanju med papežem Frančiškom in moskovskim patrijarhom Kirilom leta 2016 na Kubi, ki velja za zgodovinski dosežek v odnosih med katoliško in rusko pravoslavno cerkvijo. Trenutno deluje kot stalni opazovalec Svetega sedeža pri organizaciji Združenih narodov in drugih mednarodnih organizacijah v Ženevi.
Na tem mestu si prizadeva za varovanje človekovih pravic, temeljnih svoboščin in verske svobode, ter opozarja na nujnost ohranjanja naravnih virov, primernega odnosa do beguncev in drugih ranljivih skupin. Dr. Ivan Jurković v svetu uživa velik ugled in kot alumni Univerze v Ljubljani prispeva k njeni prepoznavnosti v mednarodnem prostoru. Rektor, prosim za poveditev. Ko je mu vrem spektatistime domine, Ivan Jurković, senator honoris causa Universitatis Slovacensis, te deklaro. Spoštovani gospod rektor in člani senata univerze, spoštovani gosti. Zahvaljujem se vam za podelitev naziva častni senator za prispevek k krepitvi miru in humanih odnosov v svetu. Kmalo po končani teološki fakulteti sem bil poslan na študij kanonskega prava in diplomacije v Rimu. Službovanje pri Svetem sedežu me že skoraj 40 let vodi po raznih delih sveta. Kljub temu pa se mi zdi, da zemljepisna oddaljenost ni nikoli zmanjševala moje povezanosti z dogajanjem doma. Zaradi tega sem še prav posebno zadovoljen, ko vidim, da moja alma mater pozorno spremlja življenjske poti svojih alumnov v svetu. Delovanje diplomacije še prav posebej jasno kaže na potrebo po skupnem prizadevanju za reševanje temeljnih vprašanj človeštva. Vsak posameznik in vsak rod se morata vedno znova zavzeti, tako intelektualno kot moralno, za krepitev miru, pravičnosti in človeškega dostojanstva vseh razsežnosti bivanja. Kljub velikemu napredku pa smo priče, da je na svetu še vedno veliko drpljenja. V okolju mednarodnih inštitucij, med njimi tudi v Ženevi, se jasno čuti ponovna zaskrbljenost v usodi človeštva. Mir je danes v večji nevarnosti kot kadarkoli v zgodovini. Hitro se veča prepad med bogatimi in revnimi. In še vedno ne skrbimo dovolj za okolje, v katerem živimo. Med institucijami, ki se ne morejo izogniti soočenju s temi dejstvi, je gotovo tudi univerza, svetišče človeškega uma in ustvarjalnosti, pa tudi zgodovinskega spomina in civilizacijske istovetnosti. Pred 100 leti so ustanovitelji univerze imeli jasno vizijo o njeni vlogi, pri oblikovanju kulturne in narodne istovetnosti Slovenije in so z veliko vnemo sprejeli to odgovornost. Verjetno smo tudi danes ponovno pred isto nalogo ohraniti kulturno in duhovno fizionomijo, ki se je ustvarila v stoletjih naše narodne zgodovine in jo oplemenititi v novem dialogu s sodobnostjo. Hvala lepa. Častni senator, najlepša hvala za vaše besede. Nadaljujemo s podelitvijo plakete Pro Universitate Labacensi. Te plakete podeljujemo fizičnim in pravnim osebam, ki so s svojimi sredstvi ali delom pomembno prispevali k razvoju materialnih možnosti univerze ali k usposabljanju njenih sodelavcev. Na predlog Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani plaketo Pro Universitate Labacensi letno sprejme pater Jože Kokalj. Pater jezuit Jože Kokalj je po zaključeni klasični gimnaziji v Ljubljani študiral filozofijo in teologijo v Zagrebu ter od leta 1966 deloval kot misionar v Zambiji.
Leta 1990 se je vrnil v domovino in nastopil dožnost župnika v cerkvi svetega Jakova v Ljubljani, kjer je to funkcijo opravljal do leta 2017. Ves ta čas je prizadeval za intenzivno sodelovanje z Akademijo za glasbo Univerze v Ljubljani. Nudil je materialno podporo in pokroviteljstvo mladim umetnikom in profesorjem, zagovarjal širši repertoar na koncertih in promoviral glasbeno umetnost. Rektor, prosim za podelitev plakete. Zlate plakete podeljujemo posameznikom za izjemne zasluge pri razvijanju znanstvenega, pedagoškega ali umetniškega ustvarjanja ter za krepitev ugleda Univerze v Ljubljani. To častno priznanje letos prejmejo. Profesor dr. Miha Kumar z Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Pedagoške fakultete Univerze v Ljubljani.
plaketo za izjemne zasluge prejmejo tudi avtorice spletnega tečaja slovenščine Slovene Learning Online s Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. To so Jaša Alič, Branko Krediša, Tanja Jerman in Jana Kitematičič. Zlato plaketo bo v imenu avtoric prevzela Jaša Alič. To so profesor dr. Blaž Zupan, profesor dr. Janez Demšar, Ajda Pretnar, docent dr. Tomaš Cotik, dr. Marko Toplar, dr. Lan Žagar, dr. Tomaš Kočepar, dr. Martin Straža, docentka dr. Marinka Žitnik, Aleša Jadec, Vesna Tanko, Andrej Čopar, Primož Vodac, Robert Cvitković, Rok Gomišček, Amra Omanović, Olin Poličar, Nezde Bedec, Anže Starič, Jarno Popošar, Andreja Kovačič, Matjaž Mančur in Rafael Jegolič. Zlato plaketo bosta v imenu skupine prevzela profesor dr. Blaž Zupan, vodja laboratorija za bioinformatiko na fakulteti in profesor dr. Janez Demšar, vodja projekta Kovačič. Podelili bomo svečane listine mladim visokošolskim učiteljem in sodelavcem za izjemne pedagoške in raziskovalne dosežke. Svečano listino Univerzo v Ljubljani prejmejo docent dr. Rok Sprug z Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Prostor na skupno druženje in vam želim prijetno popoldne. Najlepša hvala in vsi.